Zaradi tega smo mi dve prišli zdaj iz jadrnice, kaj? Zaradi teh klobasic masnih. Lahko bi lepo ostala doma pa jedla krajinske klobase, ampak ne. Ta tvoj želodec. Marko je šel zadnjič do zdravnika in nima več teh problemov. Kak je avto, ma Marko, ma Volvota? Sem ti hotela reči, da ta srajca, ne? Oziroma majca, ki jo imaš, ni ravno najboljša. Veš, mogoče, če bi se ti malo lepše oblažil, bi bilo tudi v službi boljše. Bi mogoče celo napredoval. Slah njega štok solit ni dobro za tvoj želodec. Koza pa tudi misis. Zašto su ti oči umorne i tužne? Ovo će bi skočila še zdaj do jadenica. Ja sam mala gara. A ver, tebi je sko slabo. In pol se je ustavo auto. Ni zdravo za tvoje ledvice, veš? Kako se jaz spomnim, te zdravnik rekel nekaj druge. Kak je avto na Marko?